Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, zveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Lade, komu noc se zrak suspe, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, dober večer. Danes je z mano človek, ki ga javnost najbolj pozna po tem, da je bil neformalni svetovalec predsednika vlade Roberta Goloba, sicer pa javnosti precej neznan ali pa zelo neznan. Prvič intervju ekskluzivno za televizijo Nova 24 TV. Z mano je Miloš Milović, dober večer. Dober večer. Prvi intervju, ki bo objavljen. Ne, zdaj, en intervju ste dal za časnik Večer, ki pa ni bil objavljen. Zakaj? Prvo se moram zahvaliti vam, da ste me povabili. Ne nazadnje sem zelo hvaležen za to. Zakaj? Zgodilo se mi je, glede Večera, ena čudna zadeva, to se pravi, po vseh obljubah novinarja in novinarke, da bo ta intervju, ki sem ga dal v pričo manjka odvetnika, da bo objavljen, žal na konc zaradi posredovanja prav Aleksandra Čeferina ni bil objavljen. Kako je to mogoče? Aleksandra Čeferin je predsednik UEFE, kako lahko on prepreči objavo v Večeru? To je vprašanje za kakšne druge, dejansko. Ne? Ker če je svoboda medijev, verjetno ne bi smel nihče prepričati. Ne glede, je to Aleksandra Čeferina ali je to katerikoli drugi, ne, na zadnji predsednik vlade, to ne bi smel, če govorijo o svobodi medijev v Sloveniji. Ampak je na Večer je urednika verjetno poklical lastnik, ne? Ja, meni je bilo tako rečeno, ja. Meni je bilo tako rečeno, da so bile hude grožnje, to se pravi lastnikom, potem seveda tudi direktorju, potem urednici in seveda na koncu tudi novinarjem. Martin Odlazek je največji lastnik Večera, ne? To veste? Ja, ja. Možno. Ok, ampak zdaj sva tukaj. Najprej greva na temo, vi ste pravnomočno obsojen, zdaj ne vem po katerem kaznivem dejanju zlorabe ali kaj so vam očitali. Res je, tega jaz ne bežim, ne. Tega ne bežim, svojo pravico še zmeri išel na sodišču. Lahko povem, da sem bil dobesedno porinen v neko zgodbo. Policija nikdar me ni obravnavala kot osumljenca v tej zgodbi. Postopek se je začel pred okrožnim sodiščem v Ljubljani. Na prvi, to se pravi, na obravnavah, bil sem 25-krat na teh obravnavah. V prvem sojenju sem bil oproščen, sodnik Fabjančič me je oprostil, potem se je tožilec, gospod Jeglič, se je pretožil na to zadevo, senat, ki ga vodil gospod Mukorel, višji sodnik Mukorel, je sklepom razveljavil to sodbo in dal napotilo ponovno, to se pravi, za zamenjavo sodnika in napotilo, kaj mora se narediti. Na temu napotilu mi je bilo groza, ker je bilo dobesedno napotilo, Milović mora biti obsojen. Nova sodnica v ponovnem sojenju je razpisala, mislim, da spet nekje 25 obravnav. To je bila gospa višja sodnica Lundrova in me je potem ponovno oprostila. Ponovno se je pritožil tožilec Jeglič in isti senat, ki ga je vodil gospod višji sodnik Mukorel, je potem po dveh obravnavah je dejansko stanje spremenil in me je spoznal za krivega. Zakaj bi imel Aleksander Čeferin motiv, željo ali pa razlog, da poskuša preprečiti, da poveste, kaj se je zgodilo? To povezano s tem konkretnim postopkom? Pa ne vem, to je vprašanje za njega, ne? To je vprašanje za njega, ampak glede teh vprašanj, on se izogiblja to, da sem jaz lažnivec, ne vem, zadnji sem slišal še slo, eni kolegici napisal, da sem kriminalec, to je to, ampak moram povedati, ne, da sem delal pri njih, ne, to bi rad, to sem državljanom pokazal, ne? To je iz časov, ko sem bil pri njih zaposlen, to je leta, ta slika je nastala leta 2008, spomladi,
slikala je njegova žena Barbara. Da povem, to je slika uprave in jaz sem bil takrat svetovalcev v upravi. Ok, ampak gremo, se pravi, za kaj se je zgodilo, ne? Greva ta vaš primer. Kaj se je dogajalo? Zdaj, po tem, kar smo videli v javnosti in tako naprej, naj bi šlo, če jaz zelo poenostavim, pa bote vi konkretno povedal, se pravi, naj bi šlo za nek fiktiven posel med dvema podjetjama kot nadomestilo plačila odvetniški družbi Čeferin in eden od upletenih naj bi iz tega plačila dal 120 000 evrov Aleksandru Čeferinu, kot je pričal oziroma izpovedal na pri zaslišanju na MPU-ju. Resnično vam povem, da jaz v tej zgodbi sem največ težavo to, ker res nisem vedel, zakaj se gre. In cela moja obramba je bila zelo težka, ker enostavno nisem vedel res, zakaj se gre in kako se brani. Ne. Po prvi obtožnici dejansko sem bil obtožen, da naj bi hodil po nekih gradbiščih, da naj bi jaz skupaj nekaj organiziral, nekaj zvedbena dela, da naj bi potem ves denar jaz dobil, to je bilo cirka 390 000 evrov. Ampak nisem vedel sploh, zakaj gre. Ves čas mi je tudi Aleksandar Čeferin, lagal mi je, da on o tem zadevi nič ne ve, da se mu vse skupaj čudno zdaj in tako naprej. Šele na koncu, da zapravo po četrti obtožnici, ki je tožilec spreminjal te obtožnice, stano po četrti obtožnici na zadnjem sojenju, to se pravi pri gospe Lundrovi, to se pravi, bi hotela že zaključiti, je pa eden izmed obtoženih, oziroma takrat je bil že obsojen, Leon Kostjev, povedal čisto na novo zgodbo. In to je? To je ta zgodba, da ne bi zgodbo, kaj ne bi se zgodilo, to se pravi, da naj bi on hotel neke proračunska sredstva spraviti, ne? On je vedel že, bom rekel, junija, da mu bo ostalo, ne vem, 400 000 evrov v decembru. In da je zato verjetno na Aleksandra Čeferina prosil, Aleksandra Čeferina bi ga poslal k meni v pisarno dol, ker nikdar ni bil pri meni v pisarni in nikdar se jaz z njim nisem dobil v pisarni. In ne bi mu jaz priporočil oziroma priporočil nekega fanta, ta fant je bil pa Nihat Bešič. Zanimivo to, da prav Nihat Bešič in Leon Kostjev sta bila poslovna partnerja odvetniške družbe Čeferin in oba sta delala z Aleksandrom Čeferinom. In to prav v času, ko se je to dogajalo. Mene pa takrat ni bilo v odvetniški družbi Čeferin. Ampak v nekem primeru, se pravi, gre za direktorja železniške gradbene družbe, je Kostjev. Bešič je pa direktor MB Engineering. Tako. In med njima, ona dva naj bi naredila fiktiven posel za 390 000. Zanimivo pri tej zgodbi je to, da sem se slučajno znajdel v prostorih železnice in tam je bil tudi Kostjev, pričal še ene osebe. In pogovor je nanesel tudi na to našo zadevo, to se je vrlo še v času sojenja. In takrat je on prišel, takrat sem v bistvu prvič zvedel, zakaj je res gre. Ne. Takrat je on povedal, da ne ve, zakaj špara Aleksandra Čeferina, zakaj ga je šparil, jaz sem se začudil, kaj mi je to rekel. Potem je povedal, da je v tej zgodbi šlo za nek posel, ki bi ga moral dobiti slovenske ŽGP, slovenske železnice in da je na državni revizijski komisiji bil en problem. Svetoval sem jim, da bi to rešili odvetniki. Bili so pri enem odvetniku, ki mi je zahteval, ne vem, 3% je zahteval, to je cirka 1 milijon. Potem so šli pa še do Aleksandra Čeferina. On se je pa menda z njim izmenil za 1%. In to je ta 1%, to se pravi, to je teh 325 000 evrov plus ZDV, da je prišlo potem do 390 000 evrov. In Čeferin je zrihto, da se je to uredilo? Očitno je zrihto, da se je ta zadeva uredila, ker potem, seveda, če bi takrat izdali oni račun, bi bila zadeva zaključena, jaz ne bi bil obsojen, danes se midva ne bi v te zadeve pogovarjali in to je to. In kaj se je potem zgodilo, kaj se pravi, niso izstavili računa, kako je pol denar prišel do Čeferinov? Ja, gledajte, očitno so se zmenili potem na ta način, da železnice bojo zagotovile določena dela,
Čefrej ne bo mogel pa najti gradbenika. In ta gradbenik je bil lih tisti, ki mu je delal takrat na neki prostore obnavljal, oziroma prostore je obnavljal odvetniški družbi Čeferin. To je ta Nihat Bešič. Ne? In potem, seveda, oni so stavljali neke račune. Problem je bil potem v tem, da je, ko je stavil Bešič račune NB Inženiringa, je stavil brez DDV-ja. Na železnicah, to se pravi, je Nara Drobne Popovič, ki je bila poslovna direktorica, ti račun izplačala. Potem seveda so pa njene podrejene ugotovile, ko so zahtevali poročilo DDV nazaj, da je nekaj narobe. Kaj se s tem denarjem zgodili? Katerim denarjem? Ki ga je dobil Bešič. Ja, očitno ga je dvignil in očitno ga je mogel nes po tem, kar mi je povedal Kose, ga je verjetno nesel v Čeferinu. Zdaj, Čeferin trdi, da Bešiča in Kostijeva sploh ne pozna. Lahko rečem, da laže. To sigurno laže. Kak dokaz? Glejte, seveda dokaz, kar ste prič obada sem v zasebnih razgovorih rekla, da je to res. Rekel mi je tudi nekdo drugi, da je to res, to z lahkoto dokažem. Potem, težko bi to verjel, ker enostavno z Kostijevo mi je imel, če to res, kar sem mi vi rekel, če to res, kar sem mi zarekel. Kostijev je imel podpisano pogodbo v poslovnem sodelovanju. Kostijev je sam rekel, da je k njemu hodil, pred sodiščem je hodil. Kostijev je sam rekel, da je ga je napotil Aleksandar Čeferin k meni, lih zaradi te zadeve. Potem Bešič mu je obnavljal, te prostore mu je obnavljal noter. Mislim, da še z Aleksandar Čeferin so še dokazi noter, materialni dokazi. Mislim, da je račune ali pogodbe so podpisane tam, da je zadeva podpisana. Tako da to, če to res, kar sem mi rekel, da je on to rekel, da jih ne pozna, potem to ni res. Ok, da povzameva, se pravi, najamejo odvetniško firmo, ta uredi posel in ne izstavi računa, ampak gre ta denar nekam drugam in izgine. Je to nekako... Pa ne izgine, se ne nazane, če tako zvekam več meni v te zadeve, če pogledam, se ne nazane Kostijev ni ne slabega hotel, on je hotel res dobro za svoje podjetje, ne. On je dobil ta posel, ne, pač provizija je bila 1%, ne. Ampak še enkrat se vračam nazaj, če bi bila ta provizija plačena, kot se danes izstavljajo računi in zato plačajo davki, ne, mene danes tukaj ne bilo za to temo, no. Tudi ne bi bil svoje, ne bilo nič. Ker so pa spelali, koliko so spelali, so pa potem... In... Vi ste prepričani, da vas je, če rečem po domače, namočil Aleksandar Čeferin? Sedaj 100% sem v to prepričan. Sveto sem prepričan, ne. Zakaj? Zato, da je sebe zvekl? Vi morate to vedeti, da z njemu so bila prijatelja. Res osebna prijatelja. Bila so družinska prijatelja. Pri njemu sem, kot ste videli, sem eno leto upravljal pripravništvo. Še slosami so mi imenovali svetovalca vlade. Mislim, da je to edina slika nekoga, da je slikan za celim bordom, to se pravi za upravo, da je slikan. Da sem edini, jaz mislim, da sem slikan. Na zadnje, Peter Čeferin mi je edini dovoljil, da ga lahko tikam. Poleg senov, edini. Zakaj se on to tako obrnil proti meni? Očitno je imel prilike pričakovanja od mene. Ste kdaj vzel kuverto od Bešiča, pa jo nesel Čeferinu? Ne, nisem jaz vzel kuverto nikoli od Bešiča, vendar mi je pa Bešič, ko sem urejal zadeve za davčno številko, ki je imel problem za to, ki sem vam že prej povedal, mi je pa enkrat, sta se pa večkrat videla, mi je prosil, če mu lahko dostavim eno kuverto, mislim, dve kuverte sta bile, takrat sem dostavil eno Lukatu Zajcu, pa eno Aleksandru Čeferinu sem mu dostavil. Seveda, moram pa reči, da je bil Bešič tudi stranka pri njih, ne, verjetno bil tudi denar noter, ali pa to je to. Pa je, to pa čist tako, delo ste odvetniki, je normalno, da se z gotovino plačujejo usluge odvetniku? Je odvisno, kaj je bilo, ne. Odvisno, kaj je bilo, to težko rečem, zakaj je šlo. Lahko je dal kontacijo, vse kako je tudi, mogoče malo zagovor odvetnikom, velikrat tudi ti primeri so, kot odvetniki delajo, pa ne dobijo plačanje in velikrat hočejo potem tudi zagotovilo, da se jim da verjetno še na avansu naprej ali pa karkoli. Mislim, vse predvedem tako. Dobro, zdaj ste kar direktno obremenil Aleksandra Čeferina. Zdaj on bo trdil, da to, kar vi govorite, ni res in da o teh poslih ni vedel nič. Ste se pripravljeni soočiti z njim? Z njim sem se pripravljen soočiti karkoli na to temo, seveda. Tudi priča detektorja laži. Še celo povabim ga, vabim ga. Javno ga vabim na katerokoli televizijo, ne samo na vašo, na katerokoli televizijo ga vabim. No, evo, naša televizija bo z veseljem gostila Aleksandra Čeferina. Da stvari razjasnimo, če jih sodišče ni. Zdaj še tukaj, jaz sem malo gledal, ta spis je, vi ste
obsojeni na leto in pol, če se ne motim. Res. Zapora. Ja. Se pravi, Kostijev in Bešič pa na... Dve leti sta bila. Družbeno koristno delo. Ne, ona dva sta bila obsojena na dve leti, s tem, da se jim zaporna kazen je nadomestita, izvršita za družbeno koristnim delom 480 ur, sta ona dva dobila. Sta dobila alternativno prestajanje kazen. Jaz sem dal prošnjo, enako kot ona dva, za leto pa pol, vendar meni pa sodnik Kršmanc tega ni, na prvi stopni tega ni odobril. V bistvu, če lahko reče, da me je, če te lahko sodišče užali, ampak me je užalil, ne, na način, ker je izpostavilo, se pravi, izpolnjujem vse formalne pogoje, vse izpolnjujem pogoje, vendar pa po briljantni karieri, ko je ugotovil, po briljantni karieri policista, uspešnega pravnika, zaslužnega za to domovino, tudi pri osamosvojitvi, sem pa stopil po njegovem v leta 2008 v čevlje kriminala. Ko ste se zaposlil pri Čeferinih. Tako. Ampak on, ne vem, on to ni hotel videti, ni je spregledal kaj in seveda si smo dali v odgovor, da je enostavno to, da sem bil takrat se zaposlil, oziroma sem bil še v odvetniški družbi Čeferin. In če on smatra, da je tam kriminal, potem bi mogel nekaj drugega napisati. Ja, zanimiva povezava. Se pravi, vstopil ste, sodnik je odločil, da ste vstopil v kriminalne čevlje, ko ste se tam zaposlil. Ja, ok, bomo videli. Se pravi, to so rekli, da moji gledalci, da moramo vprašati, zdaj ste že napol odgovorili, zakaj ne prestajate še zaporne kazni? Iskreno rečem, upam, da jo ne bom. Ne. Dal sem še pritožbo, zdaj tam da moja pritožba na višjem sodišču. Bo odločil, mislim, da v kratkem mesec, dva, ne vem, kako to poteka. Upam, da mi ne bo treba, ne. Da bom lahko tako, kot sta ona dva, to se pravi Bešič in Kostijev, družbeno koristno delo dobila, da pošteno je bilo, da še jaz za to dobim, seveda. Jaz pa svojo pravico iščem še naprej. Podal sem tudi zahtevo za revizijo na Vrhovno sodišče. Čakam na odločitev. Zdaj, najprej ste bil obtoženi, da ste vi vzel teh 390 tisoč, če se ne motim. Na koncu ste bil obsojeni za 7 tisoč. Tako. Kaj, naj bi vzel 7 tisoč za podkupnino, kot kaj? Sploh ne. Zanimivo sodišče je, kaj je sodišče ugotovilo. To je res nekaj neverjetnega. Čeprav je Nihat Bešič potem v postopku, on je v priporavnavi, ko se je, mislim, ne priporavnavi, pri priznanju krivde s tožilcem, ko so se pogajali, ne, je pač moral napisati, da je meni dal 7 tisoč evrov, to mi je tudi sam povedal, ne, in da sem z njim sodeloval v temu postopku. Ne. Potem je pa on to zanikal dejansko, on to zanikal pred sodnico, zanikal, ko ga je jasno spraševala in je seveda rekel, da mi tega ni dal. Ne. Sodišče je pa zanimivo, Vrhovno sodišče je pogotovilo to, oziroma više, pardon, je pogotovilo to, da bi Bešič sigurno položil, poslušajte to, da bi Bešič sigurno položil 390 tisoč evrov, vkolikor meni ne bi dal 7 tisoč evrov. Zato je pa položil samo 383 tisoč evrov. Ampak poslušajte to, človek, ki je prišel iz zapora, 383 tisoč evrov v gotovini nese na banko, ta denar položi, odpre račun na svojimi, položi denar, ga nakaže na račun sodišča. Ko je denar na računu sodišča, potem zapre ta račun. Mi državljani, mi dva, če greva jutri položiti 15 tisoč evrov, kaj mislite, kaj bo? Jaz bojo popisali. Ampak ta isti Bešič, ki je rekel, da je vam dal 7 tisoč evrov, je... Mislim, da je to v spisu na zaslišanju na MPU-ju rekel, da je dal 120 tisoč evrov Aleksandru Čeferinu. Res je, ja. Aleksander Čeferin je bil tudi v postopku, je bil zaslišan, je bil priča. Ne, ni bil. Prvič, to je bil en uradni zaznamek, ki so ga naredili na MPU-ju. V tem uradnem zaznamku je tudi, naj bi navedel, mislim, je navedel notri ali pa naj bi navedel, Bešič, da je dal Aleksandru Čeferinu 120 tisoč evrov, tega mu je dal pa Aleksandru Čeferin nazaj 5 tisoč evrov za uslugo to. Aleksandar Čeferin seveda ni bil zaslišan, ker je on, on je napisal, to se pravi 2016, ko je bilo, 2016 je bilo to ključno leto in takrat se je tudi ta postopek začel, ne, on je kandidiral za predsednika UEFA, ne. In seveda, če bi bil on v postopku
te kandidature ne bi bilo. To se pravi, on danes ne bi mogel biti predsednik UEFA. In če bi bila pravica, on danes ne bi mogel biti predsednik UEFA. Ja, dobro, to bi bila posledica, ampak meni je sam postopek nenavaden. Se pravi, ko en, ki je, ki je obtoženec, obtoži vas, ste obsojeni, ko obtoži Aleksandra Čeferina, ga niti zaslišajo. Ali je bil zaslišan vsaj? Ne, ni bil zaslišan, vse kaj je zanimivo, ne. Se kot priča ne bi verjetno bil obremenjen na UEFA. Jaz sem ga predlagal za zaslišanje, ne, kaj se je zgodilo, ne. In mene je moj prijatelj Željko Pavlica, ki sta skupaj na UEFA, mi je prosil, če se lahko dobim z njemu in seveda, da ga umaknem iz zaslišanja, da dajmo to zaključiti zadevo, dajmo to zadevo umiriti. In še zelo prepričali so me. Jaz sem uvaril. In pa ga niste povabil na... Ne, jaz sem njega umaknil. Jaz sem njega potem umaknil, tudi na prvi stopnji sem ga umaknil za zaslišanje, ampak ga je potem predlagala pa sama sodnica, gospoda Lundrova. In seveda se je izmikil na vse možne načine, se je izmikil, da bi prišel. In ni prišel. Kdo je pa odločil? Se pravi, sodnica je pa tudi odločila, da mu ni treba prijeti. Ne, ni odločila, da mu ni treba prijeti, ampak je ugotovila, da nima smisla, da se ga vabi in me je ne oprostila. Aha, to je bilo, ko ste bili prvič oproščeni. Drugič oproščeni. In ga ni. Morda veste, zdaj pa izven tega postopka, ko je kandidiral za predsednika nogometne zveze, je bila, so govorili, da nima dovolj predsednič oziroma ni dolj časa v nogometni zvezi, naj bi tam iz Litije dobil neko sporno potrdilo, kaj vete o tem? Lejte, seveda se je govorili okoli tega, jaz mislim, da bi bil on to dožen prvi pojasniti te stvari, ne. Kaj je res in kaj ni res, ne. Če se postavlja kot človek, da je transparenten, kult pravičnosti, zakonitosti, ne vem, etičnosti in tako naprej, ne. Kot se on predstavlja, da je, ne. To se pravi, jaz mislim, da bi on moral prvi vse te stvari dejansko do vsake črke bi mogel pojasniti javnosti. Sploh na funkciji, kateri je. Kaj ste vi delu kot svetovalec uprave? Kaj je bila vaša naloga ali pa pristojnost in tako naprej? Se pravi, ste mogli biti zelo blizu z vsemi Čeferini. Se ste rekel, konc koncu ste se s Petrom, starejšim Čeferinom, ste se tikal, ne? Se sem povedal, jaz sem bil z Aleksandra Čeferinom prijatelj, družinski prijatelj smo bili. On je hodil k meni na rosne dneve, jaz k njemu na rosne dneve. Se moj otrok rodil, je prišel k meni, njegove otroce rodili sem, jaz prišel k njemu. Na porokah sem bil, dveh na porokah. Ne vem, na 50-letnici, ki je imel v Sloveniji, ki je predvsem 50 let, ne. Sem bil eden redkih Slovencev povabljen na to njegovo proslavo. Praznovanje. Kaj vam ne rečem? Danes niste več v stikih. Ne, kako hočeš pa biti s takom človekom v stikih? Lepo vas prosim. Nekdo, ki te spravlja v zapor, kako hočeš biti v stikih? Lepo vas prosim. Ja, razumljivo. Gremo še na eno temo, se pravi, v državnem zboru je bilo poslansko vprašanje. Miloš Milović dela za predsednika vlade, Roberta Goloba. Robert Golob je enkrat to zanikal, potem je priznal. Dajte mi vedeti, kaj ste vi delal za Roberta Goloba oziroma za vlado? Prvič moram na to odgovoriti, ker sem zdaj rekel, kaj je... Tudi sam sem šokiran, dejansko tist, ko ga je poslanec, mislim, Mahnič, vprašal čisto preprosto vprašanje, kdo sem, kaj sem, od kje me je poznal, to je to, da dejansko, da mu ni znal, ali pa ni hotel, ali pa ne vem, zakaj tega ni naredil, da mu ni dal normalnega odgovora, kdo sem, kaj sem, tako naprej. Sicer ta odgovor je on potem podal, kasneje je podal dejansko na Pop TV-ju, ampak je bilo, takrat se je začelo, bom rekel, proti meni in na mene veliti grozne stvari in čudne in očitki, hudi očitki. Tudi Mahnič, poslanec Mahnič, ne, me je karakteriziral kot kriminalca, ne, moram to pa moram povedati, ne. To je, naslednji dan so bila pa skupaj na lovu in sploh ne vedel, kdo sem. Ne vedel, tudi jaz nisem vedel, da je on to rekel v parlamentu, kaj vprašanje, kako je bilo okoli tega pol tam. Je pa res, da so se pol slišala, ne, mi je rekel tudi sam, da ni vedel, da sem jaz to, ne. Pa na nek način je potem to zadevo nekako umilil. Če greva nazaj, ne, kaj je bila vaša vloga pri Robertu Golobu oziroma pri tej vladi? Moja vloga... Kako to zgleda? Robert Golob je poklical Miloš, daj priti mi pomagati nekaj urediti, ali kako je to zgledalo? Ne. Vi morate vedeti, da sem jaz delal z njim, njega poznam že več kot 10 let, ga poznam. Delal sem tudi, pri njemu sem delal na GNI-u, sem delal tudi pri njemu glede korporativne varnosti. To je posel, ki ga jaz delam, to se pravi, ko sem šel ven iz državne uprave.
Jaz sem šel ven iz državne prave, ustanovil sem podjetje in ukvarjal sem se predvsem za korporativno varnostjo, svetovanjem na tem področju. Jaz sem tudi njemu to svetoval in sva se poznala okoli te zadeve. Kar se tiče samih volitev, mi je on povedal nekaj, kaj pa je mi januarja, da se je odločil, da bi šel in če bi mu pri tem karkoli pomagal, sem rekel, sveda, jaz sem pomagal kot človeku, ki ga poznam, ko sem mu delal za njega, prašal me je, sem rekel, zakaj ne. Moram reči, da moja družina lih takrat ni bilo najbolj navdušena okoli te zadeve, ampak pač tak šel sem. Odločil sem se tako in mi ni žal to, da sem pomagal človeku. Ampak koliko ste prišli? Zdaj, potem je on bil izvoljen za predsednika vlade. Zdaj, po tem, kar smo slišali, ste vi njemu, vladi, komu nekaj svetoval, pomagal, glavnem, bil ste na sestankih z ministri, z sekretarji. Me hočete vprašati glede varnostne službe, vrejte, ne? Ja, ne, sprašujem vašo vlogo. Zdaj, jaz ne morem priti do... Ja, moja vloga ni bila nobene. Ne, se nisem, mislim, sve lahko delate za vlado, zakaj ne? Se vsak državljan lahko bi delal za vlado. Ja, ampak brez pogodbe pa po oblastil težko, ne? Mislim, vprašanje, kaj delate za vlado, ne? Dejansko, če vi svoje izkušnje, sporočate svoje izkušnje, potem tukaj, jaz ne vidim tukaj na slabega, ne vidim, ne? In kaj je bilo moje? Dejansko, mene so, glede varovanja, verjetno vas to zanima, ta tema je bila tudi najbolj pereča. Predsednik vlade je takrat Golob, ne, ko je bil izvoljen za mandatarje, mislim, da je bilo to pred majem. 1. junija? Ne, ne. A za mandatarje bil prej, ja. Malo prej je bil izvoljen. Takrat je on že dobil varovanje se strani policije CVZ-ja. Se pravi, on je mu takrat svojega šefa varovanje že imel in je dobil varovanje normalno. Kasneje, ne vem, kaj se je zgodilo, vse skupaj kasneje dejansko, so pa mene poklicali, predvsem me... On vas je poklicil? Ne, generalna sekretarka, ki sem jim poznal odprej. Vesna Vukovič? Ne. Gospa Helbel. Iz Genija? Ne, ona je... Prej je bila v Geniju? Ali mož njen? Mož. Ona ne vem, če je bila v Geniju. Ona je generalna sekretarka vlade, ne, ona me je poklicala in me je poprašala glede tega varovanja, kako smo mi včasih delali, ko smo varovali doktora Drnovška. Povedal sem mi, kakšen sistem je bil, kako je bil. Je pa res, da sem tudi to prej, oziroma januar, februar, kada so bile volitve, povedal tudi to Golobu. Kako smo mi to varovali, tudi njega zelo zanimali, okoli tega varovanja. Tudi okoli Drnovška ga je zelo zanimali, kako je bilo in kaj je bilo in tako naprej. In pol ste, ampak ste imeli sestanke z ministri? Ste bili na sestanki z ministri? Lejte, mislim. Ali pa na nekih, dobili ste se z ministri? Lejte, če... Poklical me je, seveda, jaz ne bežim od tega, nekdo me je poklical, ker seveda so poznali mene kot strokovnjaka na področju varovanja in varovanja. In ko sem prišel, recimo, lahko povem za sploh gospoda Loredana, ministra takrat za zdravje, ko me povabil na kavo, ko sem prišel dobesedno shodnik, ker sem stopil v njegovo pisarno, ne sem rekel, kaj pa to zdaj. In to je bilo tisto zadevo, ko sem... Se pravi, je generalna sekretarka vlade je rekla... Ne, nič ni ona rekla. Ona me je sprašvala samo glede varovanja, možnega varovanja na osnovi zakona o organiziranosti delu policije, ki omogoča, tam je določen člen, zdaj je 69. člen ta, ki omogoča, da so določeni policisti lahko zaradi varovanja določenih oseb in objektov premeščeni drug državni organ za upravljanje, to se pravi mandatno upravljanje 4 leta plus 4 leta nalog varovanja predsednika vlade, recimo. Ampak potem ste šli pa vi do Loredana, sami, samo inicijativno. Ne, še enkrat sem nekaj poklical. On je rekel, on je klical. Vedno sem jaz dobil klical, lejte. Loredan vas je poklical in je rekel, pravim. Bili ste tudi na sestanku z Bobnarjevo, dvakrat. Z Bobnarjevo sem se večkrat dobil, ja. Večkrat sem se dobil. Ampak v različnih funkcijah. Jaz sem se dobil z Bobnarjevo, ko je bila še policistka, ne. Ampak zdaj, v tej, ko je bila ministrica? Ko je bila ministrica, se jaz znov, par, kad sem se srečil, rač pa nekoli se nisem pogovarjal. Ko je bila ministrica, govorila. A niste imeli sestanka? Ne, z njo ne. Ko je bila ministrica, ne. Mislim, da ne. Prej pa. Delali ste za Geni. Vete, kaj povedati o teh spornih poslih Roberta Goloba, o katerih se govori? Resnično vam povem, pojma nima. Jaz sem vam povedal, jaz sem delal za Geni, sem delal korporativno varnost, sem se postavil določen korporativno varnost. Moram pa tudi odgovoriti glede teh pogodb, ker sem mi očital, da imam 7 pogodb, da sem imel... Seveda je samo eno pogodbo, takrat je bila pogodba za 3500 evrov bruto. To se pravi, to sem dobil na podjetje in iz tega sem potem... Koliko časa je to trajalo? Pa ne, 3-4-5 let je to trajalo. Potem sem mu eno pogodbo, sem mu še en aneks, potem sem mu še... Z Elektro Ljubljana?
Ne, to je druga zadeva. Gorijo geni. Ja. In potem samo še eno pogodbo tam, ki se mi morajo neko zemljišče, ki se mi morajo. Tam sem dobil neko. Moram to, samo še to vrat povedati. Teh 7 pogodb, ostale pogodbe so pa za dobavo električne energije, to, kar meni govorijo. Se pravi, ja. Geni je dobavljal mojemu podjetju električno energijo. To se pravi, na koncu sem jaz več plačoval njim, kot oni meni. Aha, se pravi, ste vi njim plačevali. Zdaj vas bom mal provociral. Bil ste zadolžen tam, ste skrbel za korporativno varnost v Geniju. Ja. In predsedniku uprave so ukradli identiteto v Romuniji. Vprašanje, da smo to ukradli. Jaz to nisem vedel. Lete, če ne veš, ne moreš delati. Vprašanje, ali sem veste, kar tam, ki sem to... dobro poskrbel za varnost, da so lahko... Še enkrat vam povem, lete, če veš za te stvari, potem lahko odreagiraš. Sem, da so to njim ukradli, jaz to ne vem. A sem bil tam ali nisem bil tam? Me je mogli natančno vprašati, da je bilo to. Tudi jaz ne vem, kaj to on je povedal. Ja. Ampak, zdaj bom tako rekel kot strokovnjak. Se vam zdi to verjetno? Kaj to za? Da nekomu ukradejo identiteto, odprejo račun in gor nakažejo denar. Lete, v tem svetu možno vse. Zakaj? Lete, če sem jaz lahko obsojen za nekaj, kar nisem naredil, kar se v resnici ni zgodil, potem je to verjetno tudi to možno. Zdaj, a je to res ali ni res, pa ne vem. V kakšnih odnosih ste z Robertom Golobom zdaj? Se slišta? Ste v kontaktu? Ne, ne. On ima svoje probleme, jaz imam svoje probleme, pomagati si ne morava in... Se pravi, ne sodelujete več? Ne. Pa se v bistvu nisem jaz sodeloval. No, to je res napačno razlaga to, da sem jaz z njimi sodeloval. Nisem. Res ne. Ampak to ni jasno. Ne? To, pomagal, to, lete, že, kad... zdaj ste mi tako razložil. Ne? Jaz, tam so me poklicali, pa sem nekaj naredil. Ne? Ampak ni to v navadi, da... Je v navadi. Se pravi, vi ste bil pri ministru, še pri Kumru, še pri Kirmu ministru, ali sam pri Loredanu? Bil sem še pri Boštjančiču, sem bil. To tudi lahko rečem. To je to. Z tega vidika. Da sem dobil klic na kavo, vabilo na kavo. Pa vi morate nekaj razumeti. Jaz sem tudi pomagal gospodu Golobu pri tej kampanji. Bil sem z njim ves čas in tudi ljudje so zveli, kdo sem, kaj sem, kako sem in tako naprej. Ne. In normalno, glede tega področja varovanja, prav gotovo nekaj vem v tem delu. Ne. In seveda se vse kako je, kad pridejo neki novi, vsi so prestrašeni, vsi jih nekako sledijo, vsi jih poslušajo, vsi jim hodijo za njimi in tako naprej. To treba nekako umiriti. Z Lindovom ste govoril v tem času? Zdaj? Ne, kar je bila vlada? Kar je bil on na funkciji? Ja, sem govoril, ja. Govoril, res. Na res. Temo, o čem sta govorila, zakaj? Povabila me je takrat generalna sekretarka vlade, gospa Helblova, liht na temo, to se pravi, te varnostne službe, kako pa kaj bi bilo. Je pa res, da na vsako, to se pravi, kadarkoli sem prišel jaz na vlado, sem zahteval, to se pravi, če sem dobil vabilo od nje, sem prišel. Kjerkoli drugi bil, sem zahteval zrecno soglasje, da sem jaz prisoten tam. In to sem zahteval tudi od gospoda Lindova in on je dal takrat soglasje, da sem na temo sestanku. Ne vem, takrat ga ni nič motilo, ne vem, potem pa čez 3-4 mesece je pa pisal, da ga to se moti in tako naprej. Čudno. Niste mu svetoval, kako naj reorganizirajo službo varovanja? Ne, nisem mu svetoval, povedal sem mu, gledajte, on izhaja iz kriminal policije, to se pravi, iz kriminalistične policije izhaja. Jaz sem pa temu dejansko od samega začetka sem mu tudi v te zadeve in sem mu dobronamerno sem mu hotel povedati, zakaj prednosti tega načina. Dobronamerno, res. Mislim, da me je pa ni tako dojel. Ok, in pol, se pravi, to je bilo z Golobom, sta bila v stiku v tem času? So se tu slišala, ne rečem, da se niso, pa se je slišala, ja. Ste mu kaj drugega pomagal, ne? Lejte, vsi so vedeli, da mene v tej vladi dejansko ni zanimalo nič, no. In tudi morate razumeti, jaz sem bil v postopku, v kazenskem postopku. To je vedela in Bobnarjeva je vedela in vsi so vedeli, ne. In jaz v tej vladi nisem mu nobene želje, niti možnosti, niti nič. To je bilo moje dobro namerno delo. In dejansko tudi sem samo nekaj, kar sem res znal in kar sem vedel, sem pač povedal. Ne na zadnje povedal bi vsake vlade, kjerkoli me je povedal, oziroma poklical bi vsakom povedal, zakaj ne. Ne na zadnje sem služil, sem 20 let sem služil tudi tej državi, sem zaposlen državni upravi in ne vidim razloga, zakaj ne. Ja, ok, ne se sprašujem zato, ker je ponovat se strokovnjaka najame, naredi pogodba in naredi nek svoj posel, ne? Tako je nekako. Glejte, mogoče tudi to lahko, zakaj ste se za mene odločili, pa druga stvar. Elektro Ljubljana, za njih ste tudi delal? Tudi. Kaj ste delali? Isto korporativno varnost. Tam sem delal 10 let z gospodom Ribičem, sva delala. Tam sem mu tudi, mislim, da 2000 evrov sem mu na bruto goriva, na mesec. V delovno obvezo sem mu, mislim, da 20 ur na mesec. Prav sem vedno več kot to. Kako zgleda to delo, no? Recimo, ko za eno tako podjetje, kaj naredite, recimo? No,
Jaz vedno naredim posnetek varnostnega stanja. To je cel kompleks. Ni to na vseh področjih. To je fizično varovanje, ne digital tudi. Vse dejansko. To je dobesedno varnostna politika v podjetju. Pregledaš, kako je in kaj je s tem dejansko. Na vseh segmentih. Potem dejansko jaz pregledam vsak segment posebej, ugotovim, kje so možne izboljšave, kjer ne, in potem predlagam, na kakšen način bi se naredile izboljšave. Predvsem gledam dejansko tudi, da se prehrani tudi sredstva, da se prehranijo dejansko. In potem predstavim to vodstvo družbe. In potem po segmentih dejansko določimo prioritete, katere so prioritete, se odpravijo pomanjkljivosti, nadgradnje in to. In tako se začne dela. Pogodba, seveda, to je, vedno naredim pred to zadevo in potem, če jih prepričamo to, potem sklenem pogodbo. Moje pogodbe so bile vedno, to se pravi, odpovedni rok je takoj, ni mesec, niti 6 mesecev, če ni zaupanja, tega dela ne može delati. To govorim in za varovanje sebe, kot za direktor in to. Se pa, zdaj, s čem se zdaj ukvarjate? Še zmeri s tem? Ja, zdaj imam težavo, zaradi tega postopka imam izredne težave, to se pravi, kar se tiče državnih podjetij, od tega ni več, ker ne moram delati, sem le obsojen. Imam še neki privat, ker mi vreme, ker mi zaupajo kljub te moje obsodbe, ampak čakam, če bom mogel dejansko noter v zapor, potem bo to otežilo vse skupaj. Ok, gospod Milović, je še kaj tazga, kar bi želel vi povedati, pa vas nisem vprašal. Še enkrat se vam zahvaljujem, samo to, res še enkrat se vam zahvaljujem tudi za vaš pogum, če tako lahko rečem, da se me poklicalo živo, ker 2 leti sem ben tega ni upal. Da bi vas imel uživo v studiju. Tako. Meni se ni zdel tako grozen, no. Meni tudi ne, hvala še enkrat. Hvala vam. Hvala tudi vsem poslušalcem vašim. To je to. Ja, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, to je bilo to. Gospodu Aleksandru Čeferinu sporočam, da je vedno dobrodošel v tem studiju. Če želi soočenje, gospod Milović je rekel tudi na poligraf, da se ugotovi, kaj je res in kaj ni, bi bil pa vsekakor zanimiv pogovor tudi z njim. To je bilo za nocoj in za ta teden z moje strani vse. Hvala lepa in lahko noč. Yeah.